V tej nalogi imamo pa podani dve funkciji, in zanima nas v prvem primeru, kdaj bo ta funkcija pozitivna, oziroma za katere x bo pozitivna, in druga za katere x bo negativna. Zdaj, kaj to sploh pomeni? Naj začnemo lepo s prvim primerom, se pravi, vzamemo funkcijo f od x je 3x plus 6. Dejmo najprej mi tole funkcijo narisati. Se pravi, začetna vrednost nam pove, da pri 6, ki sekamo ordinatno os, trojka, a ne. Pa pravi, da je funkcija naraščajoča. In sicer, ko se recimo, x poveča za ena, ne, le se y poveča za tri. Prav tole bodo te točke, ki jih moramo zdaj povezati. Poskrbel se bom to narediti čim bolj naravnost. Prav tole je zdaj funkcija f od x. No, in kaj pomeni, za katere x -e bo funkcija pozitivna. Mi vemo, da v našo funkcijo lahko mi ustavimo nek x, ne, in na drugi strani dobimo nek y. No, funkcija bo pozitivna takrat, kadar mi dobimo pozitiven y. No, in kje je tukaj pozitiven y? Pozitiven y, da dobimo mi od tukaj naprej. Se pravi, tukaj le, lahko si tole predstavljate. Če mi ustavimo minus ena, nam funkcija pokaže na tri. Če ustavimo, recimo, ena polovica, nam funkcija pokaže, ne vem, nekaj klebet, ne vem, med sedem in osem. Če pa ustavimo minus štiri, dobimo pa minus šest. Torej, mi moramo poiskati to mejo. Zdaj, grafično smo jo najdli. Zdaj pa se lahko vprašamo, kako, to naredimo, to, kako to naredimo računsko. Računsko naredimo tako, da rečemo, da 3x plus 6 mora biti večje od nič, ne, ne enako dobimo. Se pravi, 3x mora biti večje od minus 6, torej x mora biti večji od minus 2. Rešitev je, je potem interval, se pravi, od minus 2 do neskončno. Ne? Mi lahko katero koli vrednost ustavimo semljeno. Kaj pa drugi primer? Drugi primer pa ravno obratno. Naj se pravi, 4 je minus 3, x mora biti manjše od nič, ker nas zanima, za katere x je bo funkcija negativna. Naj bo še tole rešiti. Naj bo še znalo, če je vrstni red zamenjana. Naj se pravi, tole je začetna vrednost, 4, pa minus 3 je pa k. Naj se pravi, ko se x poveča za 1, se y zmanjša za 3, in tale bo pač pa takole. Se pravi, tukaj, ne, se pa sprašujemo, kdaj bo negativna. Ne, Demo zračunati. Če pravi, štiri bom dal na drugo stran, tako je minus x, mora biti manjši od minus štiri. Kader množim, na enak način z minus ena, se znak ne ujema. Kosti obrne in dobim tri x, mora biti večje od štiri. Torej, x mora biti večji od štirih torej tretjina. No, in to je res nekje tukaj. Le. Pravi, če bomo mi ustavili x večji od 4 tretjine, recimo 4, bomo dobili negativen y. Da jemo to pogledati še v Desmosu, se pravi, upišemo te dve naši funkciji, f od x je v prvem primeru um, 3x, 3x plus 6, v drugem primeru pa. Vemo, da je resno, le pri minus dveh, tukaj pa je 1,333, oziroma 4 tretjine. Vse, kar moramo tukaj vedeti, je, da če mi ustavljamo v funkciji nek x. Ne, recimo, če, ustavimo, ne vem, kliknemo, glede, če ustavimo enko, ne, ki je ena, tole, tole, dobimo 9. Če v tole prvo funkcijo, če pa tukaj le ostavimo ena, da imamo malo približati, če pa kle le ostavimo ena, dobimo pa ena. Ne. Sprašvali smo se v tem drugem primeru, kdaj bojo negativni, se pravi od štirih tretjin naprej. Če ostavimo dvojko, a ne bomo dobili minus dva. In to je vsa umetnost. Zavajo, da spet lahko zračunate tole presečišče, izenačati morate ti dve funkcije.